So nas zdajle popeljali na okrog. Člani ansambla Topliška pomlad. Zdaj so pa avto kar lepo parkirali pred Goličinim studijom in vsak trenutek dobim v studio prijetno moško družbo. Trka nekdo, dober dan. Kar naprej, ne se sezuvat. Dobar dan. Dobar dan. Živjo, Marko. Živjo. Kako Bravo. Si? Dobro. Dobro. Pa ti? Ja, Živjo. V redu. Kako si? Prvi si v našem novem studiju, ne? Ja, res je. Ja. Lej, kako si se lepo zlil z ambientom. Je, rdeča. kako, Marko, ste člani ansambla Topliška pomlad preživeli tole poletje? Odlično. Se pravi, na špilih. Ja. Čez vikende, petki, sobote, nedelje, rezervirani za to. Čez teden službo, malo smo šli na dopust, mečken še bomo šli na dopust. Aha, no, to sem te hodila vprašati, če ste si vseeno pri vseh tih preigranih nočih le vzeli kaj časa za počitek in dopust. Smo, ampak smo tako naredili, da smo šli čez teden, tako da smo čez vikend še vedno imeli čas za glasbo. Lepo. Marko, pa ti osebno se raje odpraviš na morje ali v hribe? Kar na morje. Na morje. Bolj morski tip. Pa vseeno, greš, te kdaj ponese pot? Tudi, ja. Tud. Ja. Večino bolj tam spomladi, poletje pa je kar morje. No. Morje. Zdaj, Marko, ko gre za snimanje videospota, vam v pomoč pride tudi seveda Valentina, ki vas tudi namaže. Ja, Valentina je poleg tega, da je pevka pa mamica tudi make-up artistka. Tako. Tako. Ampak kako je pa pol za outfiti? A se vi, fantje, sami zmente, pa Valentina sama sebe obleče, ali ima tudi tukaj ona tisto ta zadnjo? Valentina obleče samo sebe in še vse nas popedeje na zraven, tako da je kar glavna pri tem. Ega, in dela torej ne zmanjka. Ne. Pa v tem uživa, ne? Je, tak. Ja, itak. Ona vedno to vse organizira, tako da je ona glavna pri tem. No. Danes, Marko, si se oglasil z namenom, da torej našim gledalcem TV Golica predstavite tako. Vašo ta novo polko z naslovom Moj fant. Zdaj, tako. Glasbo je napisal Valentini in oče, ne? Tako, ja. Petr je napisal glasbo, besedilo je napisal Matej. No, s to skladbo se tudi bomo predstavili v finalu Slovenske polke in valčka, tako, ki bo drug teden v petek. Tako da živčki že počas delajo, ampak bomo. Moram reči iskrene čestitke, da ste se torej prebili, a ne, da so to množico. Ste pa tudi torej, posneli pesem v studiju Valentininega očeta, Petra Finka. Tako. Vam da pol on kakšno tisto, tole narediti malo drugače, predlog? Ja, itak, mislim, on je naš mentor že od samega začetka, tako da on ponovat od melodijo napiše in potem gremo mi vse to lepo skupaj čez in vse skupaj posnamemo in ja. Je velik faktor, no. Zraven. Pa imaš mogoče občutek, da je Marko, da vas, a ste se že sprostili, ali je še vedno mogoče malo tako treme, nervoze, nekega straho spoštovanja, a kako bi rekla? Od začetka je bilo tega ful, sploh, ker sem prišel, jaz sem mečkaj kasnej prišel v novo ansambl, zdaj sem enih 6-7 let. Od začetka je bilo ful, vedno kadar sem prišel v studijo tako tresoč, pa sem pa rabil nekaj časa, da sem se umeril. Zdaj se je, mislim, še vedno je to prisotno, itak pač ta glasbenik, kar je on, ne. Pa pol pred njim zapet, pa je kar no, zalogaj. Kaj pa Valentina, kako gleda na to, glede na to, da je to njen oče? Ima tudi eno veliko dozo spoštovanja, tako da tudi njej ni čisto vseeno, no, kadar gremo v studio. Ampak očitno je to ključ, da potem pride ven tak čudoviti izdelek. Tako, tako je. A se je, Marko, na snimanju videospota mogoče zgodila kakšna anekdota, zanimivost, kakšna sočna stvar, ki bi jo mogoče lahko delil z vašimi gledalci? Ja, mogoče, ja, ker ko smo snemali videospot, ne, itak smo, vse smo naredili tako, da je bilo v enem delu posneto, ne, niso bili kadri, ampak je tudi kameraman mogel skakati gor, dol, levo, desno in mi za njim in ob njim in da smo vse to skupaj spravili. No, jaz sem pol, ker sem šel po stopnicah dol, sem se mečkaj spotaknil, pa sem padel, ampak smo
Rešil. Rešil. Ja. Je bilo dost medicinskih sester. Tako, tako. Marko, v video spotu nastopata tudi dva zaljubljenca, Heidi in Anže. Spremljali smo ju na resnično sem šovu Poroka na prvi pogled. Ja, res. Kako to, da ste se odločili potem za njo? Pa ne vem, nekako smo jih videli, sta tako zelo simpatično, no, in smo mislili, da bi ona dva to zelo dobro spelala. In upam, da nam je uspelo to, da sta dobro spelala. No. Da se je čutil, da ni bilo treba, da zaigram, da je kemija. Tako, tudi, ko sta prišla, sta tako ful sproščena, tako da res sta fajno. Ni na videospotu na snimanju manjkalo smeha, hita, dobre volje, definitivno ne. Fajn smo se imeli, tako da. Marko, zdaj sem že toliko povedala, imam pol pripravljen še en izziv zate, ampak zdaj lepa, po mojem je kar čas, da greva pogledati tole. Ja, dejme, ajde. Torej, topliška pomlad in moj fant, prijetno poslušanje. Takole, moj fanti in topliška pomlad, imam enega fanta tukaj zran, sicer ni moj. Marko, če se ne motim, si v vezi, ne? Kakšen je tvoj status? Ja, v vezi in pred kratkim sem tudi očka postal. No. O, čestitam, lepo. Sem gledala, če imaš kakšen prstan? Ne, zaenkrat še ne. Okay. Marko, pa vseeno, torej, a bi lahko rekel zase, da si dober fant? Ja, po moje bi. Kaj bi tvoja rekla? Kjer je tri stvari, recimo, da ona ponovat izpostav pri tebi? Da zato te ima pa rada in... Ne vem, da bi mogel bolj njo vprašati. No. Mogel bi njo vprašati. Ja. Pa kaj, če bi tako rekel, sebe ponovat težko pohvalimo, pa nekaj pri sebi izpostavimo, ja, ampak kaj bi mogoče izpostavil? Da ko si jo vzamem, če si ga res vzamem. No. Pač se posvetim njej. Si tam. Otroku, tako da, tole. Ok, lepo, da si takrat ni telefonov zraven. Ne, je samo družina. Ponovat, kam gremo, se zapeljamo, tako smo prej rekli morje ali pa hribi, kakšen vikend nov. Si romantična dušica? Jaz bi rekel, da sem, ne vem, ona mogoče ne. Ja, sej, veš kako je, ženskom koli ni prav, kako pravijo. Ja, tako, nekaj tako. Zmerno mi je neki, mora se vse poklopiti tam gor, pravijo ja, zvezda, da je lih prav. Zdaj to, da ste s tole skladbico, torej vas bomo spremljali v petek, 9. septembra na Slovenski Polka in Valček, to so že povedala, tako da stiskamo pesti, da bo šlo vse tako kot mora, sploh ne dvomimo. Pa vseeno, kakšen je repertoar ansambla Topliška pomlad? Kole, če vas vzamemo na ohcet, na kakšnega Abrahama? Pa v bistvu vse, no, ker smo z Dolenjske, tudi dost Lojzeta Slaka igramo. Potem, kakšen naš komad, veliko tudi od Petra Finka pesmi, pa tudi zabavna od Triglava do dol, tako da vseeno. Vse. In rok, in hrvaška, dalmatinska, vseeno. Super. Zdaj pa, Marko, če si pripravljen, se greva tale izziv. Ok, okay? Ajde. Očala daš, po mojem, dol, ali boš ja, mal gor. Dol. Evo, tole previzo za oči si, nadeni. Ok. Nič ne vidiš. Nič ne vidiš, ok, ti verjamemo. Ne bo nič težko, imam 5 predmetov. Ok. Začniva s prvim. Evo, kar stigni roko. Ja. Ja, kar primi, da ne opada, ali težko. Kar zbima rokama, tale. Kaj bi to bilo? Mogoče to... Mogoče, ono, kodralnik. Ja, bravo! Zagodila reč, mogoče tole je verjetno Valentina prva suporab. Ok, gremo naprej. Izvoli. Kaj bi bilo pa to? Pa ne vem, kaj, lepilo? Ja, bravo! Ja, okay. Evo, glede na to, da je danes šolski, prvi šolski dan, a ne? Ja, tako je. Evo, če 6 let bo šel, pa že tvoj otrok za klop. Evo, tretji predmet, zaenkrat je tole gre več kot odlično. Tole pa sigurno veš, kaj je. To je pa... Izvijač. Tako, a ja, da si, a si iskal... Pa šraufen cigar. Ja, je pravilen izraz. Ok, še en predmet, izvoli. Takole.
Kaj bi bilo pa to? To je pa kreda. Ja, bravo! Dej, zdaj bo res kdo mislil, da sem ti že prej pokazala. Evo, kreda, s tem pa danes pišejo učiteljice na tablo. Ne še cvetov, upam, da kakšne lepe besedice. Evo, in še zadnji predmet. A prim kar z obima roka, a boš z eno, ok? Kaj pa je tole? Neka škatla. Ja, mogoče kakšen drug izraz za njo. Skrinjica, zabavajče. Tako, skrinjica. Okay. Evo, tukaj not imamo vaše najlepše melodije spravljene. A ja? Ja, a res. Ja. Zdaj tam lahko dal. Zdaj lahko daš dal. Evo, čestitam. Super. Bravo, vse si zadev in to prvo. Ja, evo, nekak bravo. Je ratalo. Nekaj je, zdaj se lahko daš gor očala. Da me boš bolje videl. Tako. Luči so zasijale, a ne? Je. Marko, tako za konec, poletje se počasi poslavlja, ja. Na dopust bote šli še malo, to sva rekla, pa vse na kakšni so plani do konca leta? Ja, prvi plan je definitivno Polka Valček spela. Uh-huh. To je nekak največja stvar letos. Uh-huh. Potem bo še par špilov, uh-huh. Pa bo počasi pripravila drugo leto. Sezona je že skoraj polna, tako da... Uh-huh. Bo kar pestro. Bo pestro. Ja. Pa zadnje vprašanje, glede na to, da je še vedno poletje po koledarskem ja. Času. Tvoj najljubši okus sladoleda? Kaj bi rekel? Vanilja. Vanilja? Aha, ja. Ker na klasiki. Na klasiki, na klasiki tako, ja. Ker ne moraš zgrešiti. Ja, navad je zmer dobro. Marko, evo, pa sem privandrala do konca, zdaj bomo slišali še eno vašo. Hvala, da si vzel čas. Ja, da hvala vam za povabilo. Ja, da si se oglasil. Torej, stiskamo pesti v petek. Pa mogoče se pa vidimo kmal, ne vem. Ja, bomo videli. Bomo videli, kako je namenjeno. Tako, a ne? Tako. Hvala, da si bil torej, današnji dopoldanski gost. Hvala vam. Evo, takole, z Markotom smo malce poklepetali, pa si pogledali njihovo novo, moj fans. Zdaj pa poglejmo, eno je še Simon izbral. Jaz sem zbrala taksi, tam je izredno ljuba. Poglejmo, kjero si je pa izbral Simon. Aha, pravi Simon, da je izbral priredbo deklica, ker mu je ta zelo pri srcu. Pa naj bo deklica, pa fant, evo.